kaj če v Italiji zmagajo Giorgia Meloni in stranka Bratje v Italiji, v kateri mrgoli neofašistov, namreč letos bo 100. Obletnica fašističnega pohoda na Rim. Zdaj, Slovenci pa, kot vemo, smo postali prva žrtev fašizma ne samo v Evropi, na svetu. Spremljamo zelo pozorno, tudi z zaskrbljenostjo, ampak tista stvar, ki smo pa lahko mi naredili, je, da smo najprej pometli doma. In mi bomo skrbeli doma. Ja.